To je nadvladovanje, to je zaslužnjevanje, Tako. pravo zaslužnjevanje, ker nam vcepijo v glavo in mislijo, da so prijazni, da nam pomagajo, v Tako. resnici pa namesto nas izbirajo, kako se bomo oblačili, kakšen parfum bomo imeli, kam bomo šli na poročno potovanje. Ponujajo, ponujajo, ponujajo Tako. in mislijo, da ti s tem lajšajo življenje, v resnici pa te zaslužujejo pred vsem.